Projekt 53 je več predstavnostni projekt treh avtorjev, in sicer pisatelja, slikarke in glasbenika. Izhajamo iz ustvarjanja drug drugega. Osnova so bile res moje zgodbe za pet slik, ki jih je potem Renata Grmovšek naslikala. In pač glasba, ki je bolj improvizacijsko naredil pač avtor Marko Mozetiča. Moje ime je pa Gregor Rozman. Moški, te samo malo stisne in si mi je vlažna. Poglej se. Briga me, če te je fukal kdo pred mano. Mešal bom svojo z njegovo spermo. Prvi bom pripravil, boljši sem. Pridi sem, kaj se opiraš, popukal te bom bolje kot to danes. Moji teksti so predvsem vulgarni, tudi malo zabavni, doživljajski. No, moram se dati v nek predal, ker imam tudi ena bolj lirične spovedi, ki smo jih tudi tancoj slišali. Zelo rad dražim konzervativce v naši družbi.